informacij o tehnološkem vprašanju na mojem zlomniku, ki je razvoj. Hvala. Zelo vesela, da sem danes zmagala, ker sicer v prejšnjem mesecu smo že veliko naredili, ampak imamo še zelo veliko tudi dela drugega, tako da bomo zdaj v prihodnjih mesecih upam šli še korak naprej. V bistvu zmaga na Fairflow nama pomeni eno potrditev najinega dela in pa tudi zapravo spodbudo za naprej, da dobijo še ena dodatna znanja pa da probajo realizirati projekt čim prej.